Na spletu se je nekega dne pojavil skrivnostni zaplet. Video je vodil na posebno stran s prvim dokazom. Panoramskim posnetkom varnostnih kamer tik pred ropom. Vsak osumljenec je dobil svojo kartoteko. Preiskava pa je z vsakim dnem prinesla nova dejstva in preobrate. Dokler ni bil razkrit ključni dokaz. Skrivnost briljantne prebave. Donat MG. Kriv je bil torej genij. Kaj pa ostali? Zeleni briljant je zablestel na strogo varovanih prodajnih mestih. Ta zgodba ima srečen konec. Donat MG.